če mi nekdo reče, kaj je skuhna, bi celo lahko rekla restauracija in catering Afrike, Azije, Južne Amerike. Socialno podjetniško idejo, ki je po definiciji ta, da imaš ti neko družbeno problematiko, ki se pravi težji dostop dela migrantov in pa tudi na podlagi nekih slabih informacij ali pa ne dovolj dobrih informacij in pomankanja pozitivnih stikov med večinsko in manjšinsko populacijo tudi neko nestrpnost. In to dvoje smo želeli na podjetniški način rešiti, sprav to problematiko na podjetniški način reševati. In tukaj se je potem porodila ideja kulinarike. Ja, če se že ustanoviš kot socialno podjetje in rešuješ neko socialno problematiko, res delaš v dobrobit države in celotna sfera podjetništva itak nazaj se vse investira v nadaljni razvoj skupne. Sprav edini plus je lahko, da namesto, da plačujemo toliko davkov, da se postavimo še lažje na svoje noge, da bo stvar še večja in zaposlujemo še več ljudi, ki so težje zaposljivi in da rešujemo še več neke problematike z nivoje nestrpnosti. V principih in načelih socialnega podjetništva, kjer so ljudje na prvem mestu, ampak če se le da, ne zaposlujemo predvsem migranti. V večini tudi so zaposleni, v veliki večini migrantov. Pravzaprav jaz pa Mirko sva edina, ki sva slovenskega izvora. Ampak samo nek interes in pa osnovno ozaledje kulture svoje države, svoje zgodovine. Vse naprej probamo delati skupaj, se učiti skupaj. Od papirjev že naprej, ne? Mi svetujemo potem, kam iti, narišemo zemljevid, kje sploh je zavod za zdravstveno zavarovanje, kje je zavod za zaposlovanje, damo svoje kontakte, da nas njihovi skrbniki kličejo, da jim razlagamo, kako se kakšne so opcije pri nas, pa potem recimo zavode za zaposlovanje, različni projekti, da se vključijo. Te vzorčke, ki jih vidite, so pa nastali tako, da smo vzeli izdelke iz Afrike, Azije, Južne Amerike, stare prte, vse, ki nosijo nek pomen. In potem smo za oblikovalce, pravzaprav se je to bilo delo oblikovalcev, so te vzorce vzeli in jih malo predrugačili in jih naredili iz kuhnine. In to tudi nosi na nek način neko simboliko, da se tukaj lahko združuje ljudi različnih kultur in so to, kar so. In iz teh vzorcev zdaj lahko vsak, ki pride sem ustvari nekaj novega, nekaj svojega. In iz tega že pol vlečemo tudi take in drugačne druge vzorce. Kuhna je tako dost enostavna ideja. Mislim, da si številni ljudje mislijo, cute, simple, laufa, jaz bi tudi to imel.